Lep pozdrav v imenu kluba Mariborskih študentov. Zdravo. Mi je Žan, Jure in ponovno pozdravljeni v KM Šovu. Današnja oddaja bo temeljila na preizkušanju kislih stvari, ki jih lahko dobimo pri nas. Imamo tudi KMŠ official lestvico kislosti, na katero bomo označevali. Vsak lahko podeli maksimalno 5 točk. Zdaj pa na infokanal pa kar jest, jaz se že veselim. Infokanal. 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 Yes! Agrojoga. Agrojoga. Za vse pare, ki ste želi nečesa novega, nečesa zdravega. Ki si ti? Da neki FIFA turnir. Prijave se zbirajo. Ne oš ti men. Ne. Pater, milo je. Pater. Več informacij v opisu videa. In morate jih spremljati zato, ker se morate prijavljati na neke, ko so zastojni, ne pune cool. Info kanal. Info kanal. Lep pozdrav nazaj v oddaj in mi dva bomo kar začela z prvo stvarjo, ki se ji reče... Brain Blasters. Sladkorčki, ki se jih da dobiti v vsaki veleblagovnici v Sloveniji. Shot. Yeah. Kuma, ful dolgo je, ja. Bo? Kako daleč je? Malo še ful. Kako super je stari, fuck. To je bilo zdaj preveč, ampak ful dobro. Jaz bi to jedel tak. Kako bi dal ti oceno od tega? Jaz bi dal ena. Jaz tudi ena. Tak, to je skupna ocena je 2. Mal je bilo kislosti, tako mes, saj je malo sladka kislost. Ne, ja, če so bombončki, ne. Bum! Zihar se prikaže istočasno tudi na ekranu. Ok, level številka 2. Moj prvi ever. Sem poznane kislice. Super sava. Meni je jaz slabo že. Jaz imam te pikice, ja, meni tu. Meni je slabo že. Jaz imam te pikice, zdaj vse posod pozobi. Vsak zaužije 2 naenkrat. Ale to. Čin. Na zdravje. Pa dober tek. Zdravje. Kaj se zizno? Žonga Švica. Pa je zelo hitro spustijo. Kot še bi smel eno pogotati. Joj. Imamo kaj zolina? Jaz bi dal tukaj 2, ker je bilo več kot prej. To je bilo kar, ja. Mislim, mogoče samo 3. Sam, glede na to, kaj še imam, a? Meni je zgledalo, kot da imaš ti 4. Jaz bi skoraj prejšnjo dal 0, pa to 1. Ja, jaz tudi, ja. A pa ne, daj, jaz bi dal to 2. Da? A da, ima 1, pa pol, pa je skupi 3. Ok. Čeprav na začetku so hudo kisle. Na začetku... Sam ne tako dolgo trajo. Na začetku skine. Naslednjo je pol limone. Najglih pol. Na zdravje. Čin. Ko boli. To boli, ale. Nos. Jaz se zjokl. Jaz imam dovolj. Jaz to več ena še. Zdaj me je pa strah, zdaj me je pa officially strah. Jaz bi zdajle prisežem, da te limoni dal 5. Da, ali je bil, po moje je bila ta limona štiri, če me je zabolelo, no. Ta limona je bila 4. Po moje, ker je bila količina, pa po cukru. Ja, to, po moje po cukru. Jaz sem skoraj bruh. 4. Ja, sem za 4. In smo na 8. Ha, naslednja je limeta. Če bilo tako hudo, to je zdaj, to je buff. Jaz bom zdaj samo en kos. Daj toliko prej, a pa mogoče malo. Jaz sem prej en kos pojedel, tako da bom zdaj tako en kos. Sem ne da tako hudo? Kaj? Upam. 3-4 zdaj. 3-4. Že bi se vrli. Ali. Moje tudi od sorta zvisto. Ja, meni že vrli. To bi večji hype, kot kaj druga. Jaz znam 3. Jaz bi dal 2. 2? Ja, če ni bilo. Jaz znam 3. Još 2? Ja, če prej me obilo, zdaj pa je pač... Se pravi, je to skupi 5.
Mene so citrusi demolirali, jaz sem že cel za Švico stari. Če imaš pa kako gnojno jamo, pa te bo takoj bom spucalo. Ja, ne. Dalje. Predzadna stvar na današnjem jedilniku. Limon in koncentrat. To ne vem, sicer koliko je zdravo to pit. Tega ne pit, prosim. Ne delat sami doma. Si pa vohal ti to? Ok, tri, na štiri. Ex. Fuck it. Jaz sem jih Britney Spears pogledaj suče. Jede tak toksik. Ampak gre pa vedno bolj slano. Ko da bi sol jedel, prisežem. To je res puno. Jaz se jočem skoro stari. Meni je pač želodcu vedno bolj grozno. Tudi, ja. Meni prav že malo me stiska. Ne, ne, tudi tak zbore čutiš ja, to kislino. Ocena. Jaz dam 4. Jaz dam 3. Ti daš 3, res. Meni je bilo isto kot limona. Sem, če bi pogledal, kak se počutim, potem ko sem to spil, bi dal 5. Ja. Pa aftertaste ostaja. Če gremo official KMŠ Sour Scale 3, ni tako hudo kislo, ne. Se pravi, končno cena 7. Last but not least. Umeboshi! Marelice. Ovožene direktno iz Japonske. Kjer je ne poje, more drugo, še drugo. Je, mas. Noter je nekaj trdega. Koščica, Jure. Sad je ima ponadi koščica. Koščice. Zdaj. Jaz še nisem prav spravil si gol, da se vidim. Marga! Oh. Viš, ko se njim hajpo, je pa hudo. Oh, fuck, v nos mi je prišlo. Moreš, če ne še eno mogo. Si? Če najmanj je bilo to kiso, kaj je bilo to? Ne, kaj je bilo to? Ne se ne čutim jezika. Ti veš, kaj da bi me en piku. Ko da bi me en... Ocene. Meni se ni zdelo tako kislo. 4,5. Ker je bilo nekaj ful bolj od limone, ni pa bilo zdaj ful kislo. Ja, to limone je bila ful kisla, ne? Ne, na to, da je bilo to, da je bila limona 8. Da bi s temu 17. Ja, ker pač prvo ne veš več, da je kislo. A se spomeniš chili challenge? Ja. Yeah. No, to je bilo nekak tek obupno. Sam je manj trajalo. Vri, dr, aj, ja, jaz dam 5. Umeboshi slive. Umeboshi slive so dejansko dosegle svoj potencial. Ne vem, če sem prav napisal, ampak umeboshi so zmagale z 10. Hvala, da ste nam ponovno spremljali. Preživela sma. V teh težkih trenutkih. Spremljajte nas na Instagram, sledite klubu Maribor Simšantom na Facebooku. Ne pozabite subscribe, da nas zamudite še več takih bedarij. Komentirajte, delite predloge, najboljše bomo izžrebali, podelili kakšno nagrado. Tako da, do prihodnič. 21. marec, lepo vreme, novi čas, te ponese v življenje, veter piha ti v obraz. 15. gledal te gleda, na 21. strela z neba, udarte glavo, vidiš samo pliše zga medveda. Potem pa te skine, ne strela, nego čut. Zavon, zavohaš, da neki pač ni gut. Fuck, če sem šel čisto na izflova, pičku.